Dobar dan, jaz sem Janez Škof, igralec in sodelujem pri predstavi, ki ravnokar nastaja, Pogovori o ljubezni. Ljubezen je en zelo specifičen pojem. Tukaj se brez kakršnekoli predloge srečujemo z lastnim materialom, ki ga pač prinesemo na vaje v zvezi z ljubeznijo. Kaj bo nastalo iz tega, bomo pa videli. Ljubezen je pač kompleksna.